der Wabi. Jaz sem Mark, pač dobrodošli na improvizirani predstavi Šarlatan. Danes se lahko pripravite na en zelo zanimiv komičen večer. Čisto samo tako, ali je danes do tukaj med vami prvič na improvizirani predstavi? A lahko zaploskate tisti, ki ste prvič tukaj? No, čisto samo, da vam povem, improvizirano gledališče je v bistvu oblika gledališča, kjer nastopajoči nimamo naprej pripravljenega scenarija. Se pravi, nič ne vemo, kaj se bo danes zgodil, pa zanašamo se samo nase in našo domišljijo in vse se bo zgodilo v bistvu improvizirano tukaj danes na odru. Ampak pač potrebujemo pa vas, publiko, ker publika, vi boste pa danes naš vir navdiha. Kajti vas bomo danes prosili za kakšne predloge ali pa za kaj taga. Recimo, čisto samo tako, da vidite, kako to deluje. Recimo jaz, improvizatorji, potrebujemo neko čustvo in rečemo, gospodična, nam lahko date eno čustvo? Veselje. Veselje. In potem pač uporabimo veselje in nekaj probamo narediti z veseljem. Ali pa recimo rečemo, da potrebujemo nek predmet. Rečemo, gospodič, lahko date en predmet, poprosim? Palca za hojo. Palca za hojo. Ja, to je dober predmet. A recimo, da rabimo prostor tukaj. A lahko date en prostor? Gost. Gost. Gost je dober prostor. A lahko dobimo eno znamko avtomobila tamle odzad? BMW. BMW, recimo. Tesla. To je znamko avtomobila. Ja, tako je nego. Ali pa nek medosebni odnos. Dve osebi, ki se srečata nekje. Imamo kakšno idejo? Fant pa punca, super, to je zelo dober medosebni odnos, bravo. No, ampak, da se še mečkam bolj ugrejemo, pač je treba tudi publiko malo ugreti, ne. Tako da jaz bi prosil, če lahko vi, da naredimo en tak tale ploskometr, bom jaz temu rekel, ne. In pač vi boste ploskali, glede na to, koliko je visok ta ploskometr. Recimo, če smo tukaj čist od spod, boste vi čist malo ploskali, tako da. Tako da provajmo, tako ploskajmo, čisto mečkam. In če grem višji, vi malo več ploskajte in gremo že na pol. Dobro, zdaj že dobro. Gremo še višji, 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 še višji. No, pa da nato mislite, da sem samo jaz danes tukaj na temu robu odra. Z mano so tudi moji soimprovizatorji. Tako da, jaz bi prosil, če lahko tole zaveso odgrnemo. Bo se zmenili drugače. Bo se zmenili drugače? Ja, mi zadaj. Aha, okej. Kaj bo smo se zmenili? Prite ven. A, prite ven. In dame in gospodje, prosim, če začnete ploskati na teli višini. Tine Ravnik! Tine Ravnik! In zgodbe in tako naprej. Zdaj pa pač imamo problem, ker zavesa je še vedno zaprta. Jaz sem mislil, da bi dal še en aplavz za naš odr, ker je tako lep, pa tako. Aha, bom je šel zavrat. Okej. Jaz bom. En lep aplavz za... Odr! Tako no, pač mislim, da publika je ogreta, razumejo, kaj bomo približno počeli danes. Mi bi se pa... Mi se moramo ogreti. Tudi mi se moramo ogreti, ja. Tako da začel bomo danes eno tako improvizacijsko disciplino, ki si reče vprašanje. Kaj je zdaj to vprašanje? Jan? Torej, lahko postavljamo samo vprašanja. Dva bosta igrala prizor in če ne postavljava vprašanja, če je recimo trditev, pa morate vi reči bu in eno naj mori do. To sem poslava zdaj razložil, ampak bom to pošatel. Kako si, Jan? Kaj misliš? Zelo slabo. Buuu. Potem ne drug skoč gor, ne če... Ne, zakaj moram trpeti tole danes tukaj? Kaj ti misliš? Ja, zato, ker moraš. Je predvsem vi ne smete biti ljudni, če se vam samo mečkam svita, da to ni bil vprašanje, tako se začnete greti. Ne bomo noč užaljeni. Super. A je to tako? Tako je. Mi da kaj začneva, ne? Ja. Kje sta ta dva človeka? Ja, dajte nam en prostor, prosim. Gost. Gost. Zakaj se nočeš podred?
A misliš, da drevesa govorijo ali kako? A nisi gledal nikoli National Geographic? Ne. mogoče sem. A bi ga moral? Koliko si stara? Se mi zdi, da 14. Kaj pa to tebe briga? Ker sem ovaj... Ja, imam vprašanje za to. Kaj to tebe briga? A bi šel na ples z mano? Kaj? A imaš jutri čas? Ja, ne vem. Kako ne veš? Ja, a imaš ti čas? A nimaš dreves za podirati? Ampak jih res mama, ne? Ne razumem te. Kako ne razumeš? A ne razumeš, da sem jaz drvar, ne pa plesalec? Mogoče. Kaj si se odločila? Ja pa ne oblečem. Je torej to ja? Mogoče. Kaj pa ti misliš? Ne vem, če sem pripravljen. A si pripravljen? Ne vem. A mislim, da boš mojemu očetu všeč? Ti imaš očeta? Mislim, da ja. A ti ga nimaš? Čak, da razmislim. No, kaj bo zdaj s tem plesom? A greva? Pa iva. In res. Tako, odlično se gremo. Ja bi zdaj probala eno disciplino, ki si ji reče spremen. Se pravi, na odr bo se stopila dva improvizatorja, lahko dva stopila na odr. Ja. Jaz bom prevzel vlogo MC-a, se pravi, jaz vam govoril spremen. In kadarkoli jaz vama tekom prizora rečem spremen, vi da morate spremeniti zadnjo repliko, na katero sem reče se rekel spremen. A lahko probamo, samo tako za lahko. Ja. Ej, noga! Spremen! Imam en kos lesa. Spremen! Jaz imam tukaj eno žogo. Žoga? Zmeraj sem si želel žoge. Spremen. Ja, kaj je s tabo narobe? Zakaj žoga? Zato, da se bova žogala. Ja, spremen. Zato, da jo počiš. A si ziha? Ja. Spremen. Spremen. In tako. Kaj stane gor? A lahko en medoseben odnos za tega človeka? Kaj? Šef pa tajnica. Šef in tajnica. Okay. Tajnica. Spremen. Aj! Spremen. Gospod šef. Spremen. Gospod šef. Spremen. Gospod šef. Ja. Hej, tajnica. Šefe. Papirologija ne počiva. Robi, robi. En kap papirja ima za vas, veste? Ej, Robi, zdaj nisem. Glej, jih bom podpisal, ne? Spremen. Glej, ne morem zdaj, imam druge opravke. Spremen. Bi kar ti podpisal? Spremen. Kaj pa misliš, kaj ne s temi papirji? Vi ste šef, jaz samo delam, prinašam, odnašam. Jaz nimam pojma, kaj moram s temi papirji. Vem, lahko da ti mladico, lahko da ti mladico. Spremen. Račko? Spremen! Pač, ja, te papirje zdaj treba poslati na pošto, jih en človek rabi. In ne vem, zakaj si jih sem prinesel, zato jaz v resnici nisem poštar, ne? Pač, dej, zberi se malo, pa delaj svoje delo tako, kot je pravo, da te bo mogel pol odpustiti, no? Tako, kot sem prej samota, lihkar. Samota ste odpustil? Ja, zdaj sem sam. Spremen. Samo te ste odpustil! Spremen! Prasec! Aj, kako se pogovarjaš s šefom? O, ti mu že pokazal. Spremen! Moram vodo.
Pač, ja, ti bom pokazal. Jabolko. Ja, jabolko. Ne. Hruško bom pojedel. Ne. Imam... Kaj se zgodi z našo roko? V gipsu je. Ne morem te... Mislim, samo da sem... Žgal. Tiran ste, veste. Spet spremem. Mogoče sem res tiran, mogoče sem res prasec, kot si rekel. Samo nekaj me zanima. Če vi ne podpišete nobenih papirjev, če samo odpuščate, kakšen šef sploh ste? Samo to je pa dobro. Ja. Spremen, bolj nisem... Zdaj si me pa dobil. Spremen! Veš, kakšen šef sem, pač dober šef. Ne, to ne res. Res ste dober šef. Tako vas vam rad. Kadarkoli me lahko pustite. Ej, roka je roka. Glej, a si mi još popisal na git? Lahko. Spremenj. A lahko srčka nadim? Spremenj. Ne bom se popisal. Spremenj. Spremenj. A vam lahko narišem sebe? Ja. Lahko? Ja. A da biš ogledala, čakaj. Ne, se se znam. Ne, te bom pričala, da bo tepša. Vedno, ko bom pogledal, bom rekel, to mi je Jure naredno. Spremen. To je Robi naredno. Veš, hvala podobno, podobno si moji mami, mislim, tukaj. Hvala. Moja mama je res v redu, ženska. Spremen. Moja mama je grozna. Spremen. Moja mama ima ful rada hruške. Možeš jednu hrušku. Hvala. Kaj mi je to? Ok, še en spremenj. Ok, vzamemo, kaj pozamemo, en prostor ali poklic, kaj? Poklic? Ja, poklic se ne zdi. A lahko en poklic? Zdravnik. Zdravnik. Zdravnik je zelo dobro. En je pacienta in pa zdravnik. Lahko pacient in zdravnik? Župnik. Župnik in zdravnik. Kar naprej, župnik, kar naprej. Spremenj. Ej, župnik. Stoji. Župnik. Hudič! Kar ne mora, kar zavej, skos ste kljale ordinacije. Jo, sas mam. Spremen. Župnik, ja. Kaš lep blagoslov ste prinesel naši ordinaciji. Ni za kaj. Ja. Župnika ste glih tukaj, veste. En pacijent obrača glavo, bruha. Ima rdeče oči. Jaz mislim, da je hudič. Spremen. En pacijent je majhan, pač ima kratke roke in... Velike čevle, ne vem, kaj naredi z njim. On je. Pač se znal tu brada. On prišel naprej, ker sem premajken, se bojim. No, prite, prite, prite. Hočem, da me vidite. Prite. Prite, no. Ne se bat, no. Spremen. Ali pa raj ustante tam, ne. Noč pa zdaj... Lejte, jaz nisem prišel zaradi enih vaših mehnih pacijentov. Spremen. Jaz sem prišel zaradi... Mitske. Vaše nune... Ja. Ja? Ja. Kaj pa je narobežno? Ja. Bulana je. Ne, že spet. Ja. To se pa že velikrat ponovil. Spremen. Mitska bulana, ona je najbolj fit človek v fari. Ne vem, vsak mesec. Enkrat na mesec, čist bulana, ne more nič. Jaz ne vem, kaj to. Kakšni so pa simptomi? Spremen. Kašna je pa obraz. Spremen. Kašna je pod spod. Spremen. A pa je! Predvsem sladkar je rada je. Spremen. Vse je. Vse? Vse, kar kol ji prinesem. Vse te hrano? Hrano, ja. Ja, v smislu tako vse, da tudi poje kos miza. Spremen. V smislu tako, da poje tudi psa. Ne? Se smo kulturni tam, vrna sa ne. Ja, ne vem, pač. Jaz ne vem, kaj naj naredim. Spremen. Jaz mislim, da vi veste, kaj naredimo. Jaz mislim, da jo greva obiskat zdele. Kar zdele? Zdele. Spremen. Čez pet
minut. Že strašno mogo tako, veste, smo tukaj veliko receptov za napisati, ampak mislim, to sploh pomo... Ja, seveda pomo, jaz sem doktor. Kako sem pomislil? V te dale en recept? Ja, seveda, bom jaz tole vse vzel. Spremen. Bom jaz, ne bom nič vzel, bom še kar brez. Spremen. Bošte kaj, bom jaz kar mizo samo vzel. Veste kva, jaz sem danes brez čirov tja. Ja, se mi zdi, da bo to pomaga, da bi vi brez čivlo dorekla, doktor je brez čivlo, kaj če boš jaz brez čivlo, ja, jaz mislim, da bo to najbolj. Ne moram. Ja, po tanovih pravilih v gospodovo hišo greste lahko brez čivlo, ja. Evo, takole, o, je že bolj. O, ne, boli me vse. Nohta imam urašene. Glivice imam, celi nogi. A vam dam jaz moje čevlje, jaz sem vidjel svoj grebenki. Dajte, vršte. Sem vam rekel, da imam velike noge. Pa nisem. Rekel sem čist mejhan. Čist sem mejhan. Ko pol metra. Greva? Okej, vzel bomo čist eno pač vašo zgodbo, ampak večkrat bomo najprej... A lahko improvizatorji zapustite prosto? Vi trije, če lahko zapustite prosto, da vas ne bo tukaj na odru, ker tukaj bomo zdaj večkrat ugibali. Ja, pejte ven, kar vam pejte. Ali bomo policali, vas bomo... Ne, zelo postavljamo. Ja, pa sicer. Okej, zdaj smo pa šli eno igro, ki si reče zgodba. Pa kaj mi rečemo zgodba, se pravi, jaz bom vzel od vas eno zgodbo, in bi bil, ko ste me povedali, jaz jo bom probal zapomen, in potem bom poklical enega improvizatora in jaz bom to zgodbo njemu pokazal v pantomimu. Pa si bom mogel on to zapomen in on bo pač mogel naslednjemu improvizatorju to zgodbo povedati spet. In tisti pa je zadnji improvizator, ki bo prišel, bo spet to zgodbo videl v pantomimi in potem jo bo on pač probal vam predstaviti. Smo razumeli, Ružen, da sem prednji tako povedal. Tako da, ima kdo tukaj kakšno zgodbo? Ne, jaz bi prej vprašala. Bo pokazal kor, pa da bo rekel. Ja, ja. A ja. Najprej bo nekdo pokazal pantomimi, to zgodbo, in potem bo ta, ki jo je gledal v pantomimi, in bo povedal naslednjemu pač v besedah. Aha. In pa bo ta, ki jo je slišal v besedah, spet naslednjemu pokazal pantomimi in tista zadnj bo pokazal, pač bo povedal ven zgodbo, tako, kaj je bilo originalno. Tako da ima kdo kakšno nenavadno zgodbico? Tvoj. Jaz! Rdeča kapica. A ne, pač neko osebno. Tam nazad. Kondicijski trening. Kondicijski trening. Kaj pa se je zgodilo na kondicijski trening? Vaje za kondicijo. Kdeš bolj pala na glavo? Kako? Vaje za kondicijo. A delal si vaje za kondicijo? A ja, in če ne delaš, moraš vse še enkrat iz začetka. Aha, in te je videl trener, ki nisi delal in si videl še enkrat? Ne, Juljano. Ha? Juljano. A Juljano, tebe je videl, kako si v bistvu si delala vaje in te je videl, da nisi prav delala in si mogla še enkrat vse odločiti. To je meni super zgodbica, kratka in enostavna, dajmo to videti. Tako da jaz bi zdaj vas prosil, če lahko na 3-4 zdaj pokličemo ven prvega. In bomo pač rekli prvi. Dobro? 3-4 zdaj! Prvi! Prvi? Thank you.
Zdaj zaklicati drugi. 3, 4, zdaj. Drugi! Eno zgodbo ti moram povedati. A veš, kaj se mi je zgodilo? Jaz sem tako ena ful huda beba in vsak dan laufam na Rožnika, ne? In tam delam malo sklece in malo se dvigujem in tako. In tako enkrat dan ško en model hod za mano, ne, jaz kot. Ja, ta model skozi gleda, o, fajk, jaz kao laufam, pa delam sklece, pa se delam kao, da ga nisem ono tako, hej, s tem modelom. In pa tako končen pač ono pride prebliz, jaz ko, kva je model, kva, zakaj skozi mano hodeš? In on ko, aha, bolnica, ful si hoda. In jaz ko, ma daj nekaj mi slediti, ne, in on ko, okej, ne bom ti sledil, ne. In potem so, okej, fuck, in grem naprej, delam izpadne korake, potem spet malo laufam, grem se še malo dvigat na poti dola, ne, in potem spet ta modela, ne, ja, in potem mu še enkrat rečem, kaj ne, potem gledala sem, ne, tam svijem, ne, in ono, kao, sorry, sorry, in potem sem tako ful užaljen domov. Okej, si jo slišal, što se je zgodilo? Se boš ti pokazal to pantomimo jam. Okej? Okay? Imamo na 3-4 zdaj zaklicati tretji. 3-4 zdaj! Tretji! Včasih iti na druge naprave, ker vsaka nova naprava pač se moraš na novo naučiti, kako, so, kako pač deluje. In sem proval vse to dvigovanje, na dvigovanju uteži, malo sem delal splet, takih ženskih, ker pač drugače nisem mogel. Pač tako fajn mi je bilo, nisem imel občutek, da se nekaj dogaja z mojim telesom, da predstavljam bolj... Možat, ja. Takrat pride nek tip. Tako pride, pride tako, tako da vem, neka omara v fitnessu. Ti pride tako ven, pač se tak čuden človek, tako da vem. Pač, tako je zgledal, kot da... Mrava. Kako? V obliki mrave. V obliki mrave.
pač sve je v obliki mravlje, tako je to mravlje. Mravlje, ko so tako, ko imajo neki tipak, no, on imel isto, imel neko tako čuden klobuk in imel neka čudna usta, tako ne, in tako bil, hej, a bi ti šel z mano na večerjo? In tako, kaj? Pač, ful me je presenetilo. Sem rekel, hvala za kompliment, ampak, lahko prosim greš zdaj ven, zato ker neprijetno mi je. In ti je šel in nikoli več ga nisem videl, nikoli več ga ni noben videl nikjer. To je to, a smo greti? Smo greti, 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 greti. No, dame in gospodje, naslov predstave je Šarlatan. In mi smo v bistvu enega šarlatana danes poklicali, da pride v zasip, da nam pač pokaže, kaj pomeni biti človek. Kaj je, Jure? Tega tipa ne bo, ker pač SMS sem dobil in pač ne bo ga. Da je premalo plačeno, da bi on prišel sem in šlo, ga odljem. Jure, ti si bil odgovoren, da danes šarlatana dopilaš? Sem, pač ne vem. Pač to sem zgodil zdaj, kad sem bil backstage-o. Da bi se te ljudje prišli sem danes gledati velikega šarlatana, kako bo šlogal, pa kako jim bo prerokoval prihodnost, kako jim bo pač napovedal usodo. Žal mi je, ampak ne vem, ali lahko, ali kdo kaj šmeteva, kako je res prišel, ne vedeš žal? Jure, ne vem. Ti meni zgledaš kot en šarlatan. Ja, ti si šarlatan. Da jaz probam šlogal, kaj? Fakt, to bi lahko res probal. To bi bila res dobra ideja. Da jaz ljudem prerokujem. Mislim, kako da drugi probamo. Kako bi vsi probali prerokujati ljudem. Da, in tako nimamo kaj, ne moramo reči, da bi jo domo, ne? Pač, se lahko samo podelam, več oni za tukaj. Ja. Ok, bomo probali. Dej, naredimo predstavljati. Ja, tako. Ama kdo kakšen predmet tukaj sabo v žepu? Karkoli, sigurno imate. Eno naj nekaj vam potegne. A gumico? Gumico? Še kdo kaj? Kar pogledajte, kar je kar? Gumice? Ključi! Ključi, ja. Roka! No, ključa. Roka! Gumica! Roka! Parca. Z gumico vam parca. Zdaj rabim mečko ne vdiha, se da kakšno glasbo, tako mečko šarlatansko, nekako to zgleda. Brička. Mislim, da bom kar zbral, ja. Gumico? Tam bi so bili ne ključi, a ne? Gospa, kako vam je ime? Urša. Urša. Kaj odpirajo te ključe, gospa Urša? Mnoga vrata. Aha, a nam lahko zaupate, kje več o tem? Eno od vrat. Omarca. Aha. A lahko se v mislih vrnete do tiste omarce, pa odprejete posel? Kaj vidite not? A moram povedati? Morate, eno stvar, morate povedati. Da, pač obešalnik. Seveda, res je, tudi jaz ga ne, ne? Obešalnik. A ima ta obešalnik kakšno zgodbo, gospa obešalnik? Nobene? Ne. Ha, to si samo vi mislite. Ker jaz točno vidim eno zgodbo tukaj s tem obešalnikom. Jaz vidim eno trgovino z oblekami in enega tečnega prodajalca. Dobro, da ben ga ni. Ne bi zdržal. Mi ga prijel trgovino. Dinom! Dan! Dan! Kaj naprej? A imate kaj oblek? A imate kaj puloverjev? A imate kaj hlač? A kaj pa čevlov? Jaz rabim veliko stvari. Ali pa šal. Pa tudi, če imate kakšne verišče. A imate one tako cilj verišče? Ali pa... Zakaj ne odgovarjate? Vse imamo, gospodična. Kar poglejte si! A mi lahko pomagate? Lahko vam pomagam. Iščem tako majčko, ker tukaj ima odkona cehrana, ja, pa tukaj sam na eno, tega pa nimamo. Na eno rano, pa tukaj doma rožico, pa naj bi bila tako malo zelenka s to sive barve. A imate to? Gospodična, mi prodajamo cune, ne pa krpe.
Proti na cefrane, pa to se vas vidim, mladež, kako hod po cest, kako vas zebe, zima je, vi pa popak, pa gležni, pa vrat. November je, dama, november, kaj boš ti s cefranem? Pulover bom dala čez. Aha, ja, to pa imamo, pulover pa imamo. Vite, pa sva rešla. Ja, lele, poglejte ga. Še za drgoma. To morate imeti za drgo, da si lahko dogor potegnete. Ne pa na cefran, pa gležni, pa vrat, pa popak, pa rit. Ne, su, pravičujem, ne, smo... Grem probati, kar drgo. Ste, meni malo žal, da takole vpijem na vas, ampak... Ampak malo me moti včasih, takole. Mladi, na pol goli, da vas zebe, pa vrat, pa popak, pa gležni, pa rt. Pa roke, rukavice dajte gor, pa šal. Pa vsi pobriti, brez las. Kar meša se mi. Jaz včasih kar zaprem trgovino. Vzela jo bom. Ja? A obešalnik pride zraven? Ja, to pa ne. A ga bom plačam? Ne. Kako ne? Ja, jaz bom to gor dal neko novo cuno. Ampak... Obešalnika ne dam, bom... Pa tako lepo stoji prav na tem obešalniku, se mi bo raztegnilo na drugih obešalnikih. Obešalnika? Ne. Bo to vse. A še obešalnik, prosim. Ne. Kjerkoli drugega, samo tega. Ampak tam je všeč. Ne dam. Spodič na toj second hand shop. In ta obešalnik je z mano tukaj že 30 let. Že 30 let tukaj delam. In ta obešalnik je od vsega začetka prvo cuno, ki sem jo prodal, sem obesil na ta obešalnik. Ano, plačam. Ja. Znate, vračam. Tio. Sen. Tako da, gospa Lučno, ta obešalnik, treba ga imeti. Ampak to še kakšen predmet? Ene gumice sem videl, ene vrečke. Ja, jaz. Aha. Jaz imam vrečka. Aha, ama ta vrečka kakšno zgodbo? Verjetno. Ja, to je ena nadaljevanka. Ja, nadaljevanka, to me zanima. Kakšna pa? Soj Luna. Kako? Soj Luna. Soj Luna. Soj Luna. Soj Luna. Ok. Čist na hitrcu obnovimo to nadaljevanko, kotalkajo. Pa še kaj delajo? Pojejo, plišejo na kotalkah. Imajo prepire. Hodijo na tekmovanja. Ja, zelo prepiro. Spasim nadaljevanka. In Lun. Luni skozi teži. To je pa ena družinska zgodba, ko ima Luna en tako pisati. Končko, jaz pa se moram razočarati, ker ta zgodba ni izmišljena, ta zgodba je čisto resnična. Te stvari so se dejansko enkrat zgodile. Gubica! Gubica vaš! Jaz vidim tečno Amber. Amber! Amber? To ni njen obesek, to je Luna obesek. Na brej! Amber. Če ti kaj vidim moj obesek? Ja. Ja, vidim sem, ja. To je bilo. Kje si ga videl? Ne, ne mislim tega, no joj, tečno je Amber, tako se hecel z mene. Tisto besek, ki mi ga je dala mami, predno sem šla v vojsko. Nikjer ga ne najdem, res, nikjer ga ne najdem. A se ti nekam odpravljaš, Amber? Zakaj kovčki pa? Ne bojš, Amber.
Ja, lahko. Pač to naredim. A ti jaz gledam bolj moške ali ženske? Ej, nikoli nisem tako razmišljal. Kaj tako ti samo povej, mi je zbiraš kot ženske. Ja, ampak zakaj so me boji starši poslali v vojsko? Ja, ne vem. Zakaj ne za tebe, če si kao tako užatan? Ne vem. Lej, ti si ženska, ne. Tečna ženska, ampak fejst ženska. Taka bolj možata ženska. Ne, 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 jaz sem možača tukaj. Lej, v vojski sem bila. Ne, ti mišice. A polje tebi kul, ok. Ampak ta moj glas, pač. Je bolj moški kot tvoje. Moči. Zakaj niso mene poslali v vojsko? Ha? Zakaj misliš, da niso mene poslali? Jaz bi rada tudi šla v vojsko. Se dokazala, da sem tudi kot ženska, pač tako kot ti, ki si ženska, sposobna biti v vojski. Jaz mislim, da te mata tebe je starša raje. In zato grem, zato ker nočem biti več tukaj. Kam greš? Hočem mi... To je sicer vse res. Res me ima ta raš. Zmer sem bila ta bolj ženstvena in... Sta me poslala v vojsko, sta... Spoznala sta napako, sta rekla, naj gre doma, pa tudi Ember lahko malo rada, da ji pokaže v ljubezen. Vseeno se sta tebi dala obesek. Ja, to je res. A si ga kje videla? Ja, znam ga tukaj vse. To je ta obesek od tvoje babice. To je ta obesek, ki se prenaša iz roda v rod. Ampak je moj. Vem, da je tvoj. Jaz grem in vzeda ga bom sabo. In Amber je odšla. Odšla. Odšla je na postajo. Na železniško postajo. Kjer je čakala vlak. Vlak jo bo odpeljal. Ki jo bo popeljal, ki jo bo zapeljal. A tega vlaka ni bilo. Ljubno sem kotalkala do tebe. Kako me sem te našel? Ostani, prosim. Tudi ti se lahko... Možata, če želiš. Zvoli, mojo puško. Zdaj imajo spet razpis za fronto. Ja? To je razpis? Ja. Ja, lahko. Pa za me tudi. Diskotarka. Same jo. Pridi, Amber. Skupaj jo bo pobila. Vse. Jaz imam občutek, da so mi te moči nekako pošle. A je to sploh možno? Lahko je možno. A bi kdo dosti proval? Ti nikoli niti nisem imel moči. Jaz bi proval nekaj. Tudi jaz sem dolgo eno idejo. Ker šarlatani prerokujejo tudi iz kart. Ja. Jaz sem hotel odbit tarot karte. Zdaj pa dobil tarok karte. Zdaj jaz bi proval prerokovati iz kart. Ja. Še nikoli nisem, ampak čutam to nekaj v meni. Nekaj v meni, nekaj, nekaj. Mislim, da vsi veliki šarlatani pač zbere nekoga. Vsi porečejo, ne izbere tri karte. Naj smo šel zdaj v publiko in nekomu prerokoval oblik. Gledaj. Ali mož. Kaj vas zanima? Zdravje, ljubezen, denar, čas, usoda. Služba. Služba. Dej, če dovoliš, bi te prerokoval iz kart. Zbral boš tri karte. Ker jim jaz bom pa prvo nekaj naredil. Tako da izberi si karte. Številke, številke! Vsi dobro vemo, kaj pomenijo številke. Številke pomenijo veliko.
Prva karta je karta sedanjosti. Sedem. Ura je sedem. Moški v postelji. To se bomo sanjali. Ej, kar ne, moški. O, še vedno sanjali. Ura je sedem. Dobro jutro, Primorska. Sem si kar sanjal sebe. Sanjal sem nekaj v sebi. Moški vstane in si ne dane oblačila. Je študent. Ljudi se mu na Rus. Ne hoče na fakulteto. Izobražuje se za ribiča. Smeši za ribištvo. Na fakulteti ga čaka profesor Rozman. Dobro jutro, Primorska. Dobro jutro, Primorska. Dobro jutro, Primorska. Stara Primorska. Še znava, še znava. Veš, doma ti si moj edini študent. Ribištvo je pa za to, tu zdaj predavam, že veš. Čeprav sem prijatelja, bi rad, da ko predavam, da malo tu distanco, veš. Prav doma. Ja. Spravi, zdaj v redu. Zdaj v redu. Ribištvo je pa za to, tlele, leto 1800. Tole počasi, počasi, počasi do 1850. Počasi do 1900 in potem šššt. Tukaj danes smo. Ti si tukaj. Ti si tukaj. Jaz, recimo, ne, sem začel tlele. Je bil upad, ampak se je še lovil. Se je še marskej na... Jo neko jel. Takole, no. Tole sem si jaz zamislil danes. Daj, kakšno vprašanje če? Roman ima eno zelo pomembno vprašanje. Ampak... Ta trenutek še misli, da to vprašanje ni tako zelo pomembno. Ampak vseeno ga, izusti. Eno vprašanje vam. Spravi, če ste vi tukaj, ne? Ja? Mislim, jaz sem zdaj tukaj, ne? Tukole so. Spravi, so samo še toliko od tega. Ja, vem, kaj bo šlo. Ne bo nobenega ribiča več. Kakšno vprašanje pa zdaj to? Dobro mosece. Drzniš. Benga ribiča več. Sveda ga ne bo, ja. Boga. Mogoče si ti ta zadan. Ja, to sem mislil, ja. Da sem zadnji ribič. Verjetno. Lek, sploh nisem pomislil. Številka 12. 12 let je minilo. Domen je postal ribič. Stoji na pomolu ob svojih barčici. In gleda v obzorje. In kar ripam se mu trene v glavo in reče. Včeraj je umrl zadnji, predzadnji ribiš. Smre zadnji. Vzame ribiško palco. Vse ribe so zame tukaj. Vzame mrežo. Vzame kovanec za srečo. Stopi na svojo barčico in zapluje v obzorje. Na hrvaški meji, tam, kjer je malo naprej od Pirana, na drugi barčici, hrvaški Šta ti ovde radiš? To je moje zona. Ej, prijatelju,
Jesi, kako je? Kako? O, dobro, pecam ribe. Pecaš? Šta ti radiš? A tudi, ne lovljam ribe. Ne lovljam. Nekaj časa debatirate o hrvaščini, na to pa Domen le reče tisto žalostno novico. A veš, pri nas, v Sloveniji... Da, znam Slovenijo, ja. Da, sem jaz zadnji ribar. Stvarno? Ja, čisto zares, ja. Hrvaški ribič mu da modrost, ki naj odnese nazaj na slovenski breg. Veš ta, kad ti umriješ, sve će to naše biti. Številka 9. To je številka osode. Vsi dobro vemo, kaj to pomeni. Ja, kaj to pomeni? Doma leživi. Leži v sobi. Boš ti povedal. Leži v svoji skromni sobici. Ne leži, sedi. Gleda poročila. Kaj naj pa moški na večernih novicah pove novico? Dame in gospodje, Hrvaška odstopa od mednarodnega sporazuma ribiško-haškega sodišča. Konec dnevnik. Domen dobro ve, kaj to pomeni. Pomeni, da bo spopad. Spopad za vse ribe. V Piranskem zalivu, v Tržaškem zalivu, v Mediteranu, v Jadranu. Kje je Mediteran? Posebna novica. Vse potencijalne slovenske ribiče naprošamo, naj se ne zatečejo k nasilju. Hvala lepa. A Domen želi slišati te novice. Dobro ve, da je zadnji ribič v Sloveniji. In kot zadnji mora zaščititi. Mora zaščititi slovensko ribištvo pred odorom hrvaških ribičev. Gleda tisto veslo. In iz njega naredi kopje. Preveri ostrim, da je dovolj ost. Pojavi se duh profesorja Rozmana. Profesor Rozman. Povej mu 9. 9 navodil. Profesor Rozman. Da kar 9 jih boste povedali. Toliko jih znam, ja? Sedi se. Prvo navodilo. Ribe nikoli ne poglejmo oči. To je logično, to ste mi govorili. Drugo navodilo. Na morje nikoli sam. Vedno vzemi prijatelja ali pivo. Tretje navodilo. Ta profesor Rozman, vi ste resen pijanc. Ne pij slane vode, tudi če si zelo žejen, kaj ti lahko začneš halucinirati. Četrto navodilo. Ne koplji se tam, kjer misliš, da so morski cepi. Peto navodilo. Vedno preveri, da to čovjek ne pušča. Šesto navodilo. Nikoli ne pozabi našpičiti svoje palice. Sedmo napišem. Če te zagrabi morska pošast, se le brani. Osmo navodilo. Če kdaj padaš v vodo, zadrži dah, preden se potopiš. In deveto navodilo. Deveto. Navodilo, ki je dalo Domnu prav posebno navodilo. Bodi prijatelj z vsemi kolegi in ribiči.
ne glede na njihovo poreklo, ki ga bi mogel znati. Ja. Ne glede na njihovo poreklo, raso, velikost, starost, izpoved in pa narodnost. Roman vzame sulico. Gre na pomol. Do barke. Na barko. V barko. Ob barko. Jaz sem že na barki. In ob barki je barka in on je ob barki. Sem že na barki ali ob barki? Ob barki hrvaškega barkona. Ki pluje prav tako s sulico. Živjo, kolega Hrvat. Dobro. Kako je danes? Pa dobro. Dobro? Ribe se čofočejo. Doman pove po resnici. Veste kaj? Vedno sem vas sovražil. Ma ne boj. Danes sem se zbudil. Zbudil sem se. Bil je lep dan. In rekel, onda? In onda vzel sem harpuno. In nadrusil. To? A šta ćeš s tom harpunom? Mislio sem jo... Nekomu u srce zakačiti. Pa valjda neki ribi. Šta? Neki ribi, naravno, u srce. Da, da. A vi ste jedna riba, a? Ja nisam riba. Okej. To Srbi pravi, ne znam. Krat Doman upazi da barkon je u bistvu barkonin ja. Da je ženska. To sam... Ja. In da je lepa ženska. Pa to sem hotel reči. Riba kao lepa ženska. Aha, mislim, hvala, sem, da vi Hrvati rečete, u, riba. Ne, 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 to mi, ne. Možeš mi me zvat mačka, mačko. Mačka? Da, mačko. Včasi ginjata, v obzori. In levo deljavi vidimo, kako se objame. In seveda. Službo boš dobil definitivno. Pazi, ker v službi se lahko zaljubiš. A lahko še eno prilagodbo iskati? Eno, pa če pa kuhaš malo hitreje. Bi še kdo rad zvežil v sebi? Jaz. Malo zadnje. Gospa, kaj vas zanima? Ljubezen, denar, družina, zdravje, usoda. Rečemo kar ljubezen. Ljubezen? Vse veste, kaj sledi. Tri karte potegnete. Ja? Zberite jih. Tukaj so notri. Ja. Ena, dva. Ima še ena, kje boste najeli to mačko? Tri karte imamo. Ljubezen, kaj ne? Ja. Prva karta je karta sedanjosti. Štiri srca. Gospa. Če dobro pogledam, so na karti tudi pikice. Med srci so trenja. Tukaj vidimo, tukaj ena punca sedi. Štirje fanti hočejo osvojiti. In če tej punci kaj ni všeč pri teh fantih, jih lahko pošle stran. A imamo eno kupo. Umjez punca.
prava. Vidim tvoje oči, sem videl, da se prava ne posluži. Spominješ me na mojo mamo. Ja, veš, kaj sem razmišljal? Lahko bi posvojila želvo. Kaj sem ti? In bi imela želvo. In potem bi ta želva bila imela otroke. Bi imela majhne želvice. Jaz in ti bi imela želvo in želvice. In ta želvica bi imela... In? A dobro kuhaš? Kaj si, mačko? Štirje moški! Štirje moški! Prvi moški je bil moški poet, ki je v ženski videl svojo mamo. Drugi moški si je želel želvo. Tretji moški je bil neotesan. In četrti moški je bil tudi neotesan. Katerega moškega si želite? Je ti ta naslednja karta bo povedala. Povedala bo veliko. Koga si želite, povejte. Neotesanca. Od 1 do 4. A jaz moram povedati? Ja, vi, vam prelukujem. Ta prva, ki je rekel, da je že od začetka... Podobna. Ja, ne da je mami podobna, da je že od začetka mu bila všeč punča. Srčev pop. Janez. Moški mu ime Janez. Moški Janez živi sam. Svoji lepi garsonjeri. Ima veliko ogledalo. In zelo ogledala sliko svoje mame. Ki leži na čipki, ki jo je naredila njegova mama. V hladilniku ima tupperware posode. Polne z dobrotami, ki jih je pripravila mama. Tele slepi zmenki, vsaki so živčki. Svička, svička, svička. Nisem pač ne bomo baš. Prepusti se. Boš kaj pila? Ne. Vodo, iz pipe. Seveda. Ti je všeč moja posoda? Ta prve, iz hladilnika. Jaz. Vole to. Povej mi kaj o sebi. Všeči je.
moja posoda. Prava je. Ja, jaz sem Margareta, pač prijavila sem se na... Napisal sem ti pesem. Ja, zdaj preberemo potem, ko pojiva. Zdaj, Janez, pač mislim, da tole ne bo, tole... Pač sej lepo se... Preber, zdaj, vedno si bil dober pesnik. Preber. Se si se lepo potrudil, pa pač vse to, ampak des... Dobar sem te naučila, da zaklepaš vrata. Prvič, ko sem te videl, sem vedel, da si ta prava, da si ista kot moja stara. To želim, da se skupimo otroka, da se sem preseliš in da smo tukaj zaprta noti. Za kamero možeš, kamero, vse sem zaklenil. Ker to se znate na redu. Prva glas! Ne skočem domov! Ne moraš. Še en Janez. No, toliko se je drugače. To je kar, ne, tukaj se reče. To je Janez, ne? Ja, kako je že ta znak? Križ. Križ. Križev, Janez. Ja, in pa je on mene kar zaprl, pa kar zasnubil me je. Mil je prsta, jaz pa nisem videl, kaj da reče. Gospod policist, mislim... ne vem, a boste lahko eno prijavo naredila, pa nekaj, ker to ni bilo normalno, jaz sem komaj ušla, jaz sem kar vrata odtrgala, dol iz bankov. Mi smo tukaj zato. Popoldne nisem policist. Popoldne sem čisto normalen človek. A pa bi lahko, mislim, pač... Ne vem, lahko kdo pokličete, ali pa kaj, ali pa... Jutro. Gospod Janez, policist Janez. Zdaj sem bil kar eno zelo traumatično izkušnjo doživela, pa se mi zdi, da sem nadaljuljen. Kaj spila? Mislim to. Ja, bi en kozarec vina. Vem, da vas moški non-stop obletavajo, ampak res ste pod vašem ženska. Če se z mano poročite, je konc teh slepih zmenkov. Jaz sem poročil, vsi snupci se mi bodo bar. Gospoda, kaj rečeš? Ja.